Slovenska ilustratorka Jelka Rajhman je bila gostja junijskega večera na Škrabčevi domačiji. Kot vemo, je Jelka častna botra, ki s svojo srčnostjo bdi nad novim vrtcem Ribnica. Slovenska ilustratorka Jelka Rajhman je bila gostja junijskega večera na Škrabčevi domačiji. Kot vemo, je Jelka častna botra, ki s svojo srčnostjo bdi nad novim vrtcem Ribnica. O njenem opusu, ki ga ne more prezreti noben pregled slovenske ilustracije ter o pravljičnosti in vsakdanjosti njenega življenja, se je z njo pogovarjala televizijska voditeljica Bernarda Žarn. Jelka Rajhman, ki je v slovenske otroške knjige in slikanice vnesla največ miline, topline in nežnosti, je v več kot 40 ustvarjalnih letih postala že kar kultna ilustratorka najbolj nežnih, prijaznih in ljubkih podob v slovenskih otroških knjigah, slikanicah, revijah in voščilnicah. Njene knjige Maček Muri, Piki Jakob, Šivilja in škarice, Škrat Kuzma in še na stotine drugih so polepšale otroštva številnih generacij otrok in staršev. Kdaj ste začutili svojo danost, da boste ustvarjali za otroke? Ne vem, kdaj sem začutila, imam občutek, da sem kar na svet prinesla. Čim sem se zavedala same sebe, kot majhna punčka sem risala. Ste risali, da bo všeč otrokom ali vam? Risala sem zase in to še danes počnem. V bistvu tako narišem, kot se zdi meni lepo. Pa to. Pol gre pa to svojo pot. Nam lahko zaupate, kdo je vaš vzornik? To pa sigurno Marlenka Stupica. Absolutno. Kdaj ste ilustrirali vašo prvo knjigo in katera je to bila? Prva moja knjiga je bila predhodnica te Šivilje in škarjec, ki je zdaj v veliki obliki, v obliki velike slikance, tista je bila pa mečkana, tudi za mladinsko knjigo. To je bilo pa leta, mislim, da je ne 63, 64, čist mlada sem bila. Kolikšno je torej število del, ki ste jih ilustrirali do danes? Nisem jih štela, ampak če bi vse poštela, vse male leporele, publikacije, tudi za takrat še za Jugoslavijo, za Makedonijo, za Bosno, za Hrvaške, vse sem delala, vse jih je pa kar okrog 200 po moje. Koliko časa preteče od ideje pa do končnega dela? To je pa zelo različno. Včasih se mi zelo hitro pobliska, včasih pa tudi ne. Kot vemo, ste poslikali tudi pročelje nove pediatrične bolnice v Ljubljani. Ja. To je bilo pa kar, mislim, kar dosta, ne težko, ampak zahtevno delo. Ker sem morala jaz delati toliko pomanjšan, ne, to se je 10-krat povečevali in sem morala to predstavo imeti. Pa tudi idejno sem si sama, sem imela proste roke, da sem zbrala letne čase pa otroke v njih. Ne. Odkot medvedki in punčke z vaših ilustracij so izmišljeni? Eni so izmišljeni, imam pa tudi doma cel arzenal tega, tako da imam modele pri roki. Na katero vaše delo ste pa najbolj ponosni? Težko bi rekla, to je tako, veste, kot če imate več otrok. Težko rečete, koga imate najraje, pa na koga ste najbolj ponosni. Jelkin stil ilustracije je prepoznaven. V njenih delih nastopajo prijazne podobe živali, rastlin in ljudi, predvsem otrok. Dan danes ilustratorka ne razmišlja o spremembi stila, pač pa je pri vsaki ilustraciji pozorna na najmanjše detajle in vsako od del izpili, izriše in dodela do zadnje podrobnosti. Kako vam je bil všeč današnji večer? To je eden boljših večerov, ki smo jih imeli na Škrabčevi domačiji. Zato gre zasluga obema, tako odlični moderatorici, ki se je poglobila v življenje te naše znane ilustratorke, ob kateri sem tudi jaz odraščal. Moj prijatelj Piki Jakob je bila knjiga, mislim, da je šla, ko sem bil nekje v drugem razredu osnovne šole. Pa seveda tudi sama gospa Jelka Rajhman je gospa z veliko začetnico. Jelka je dobitnica kar nekaj nagrad.
Leta 1979 je prejela Levstikovo nagrado, sledile so ji tri nagrade za življenjsko delo, in sicer nagrada Hinka Smrekarja, Levstikova nagrada in Župančičeva nagrada. Leta 2011 pa je bila izbrana za Slovenko leta.